V šesti pripravljalni tekmi se je končalo s drugim porazom, tokrat proti hrvaškemu prvoligašu Interju iz Zaprešića. Kljub dominaciji od prve do zadnje minute so bili Hrvati na koncu srečnejši, vmes pa tudi dva nesrečna trenutka. Toda najprej se je začelo s šokom v drugi minuti. Povratna žoga Jasmin Handanović jo je ujel z rokama in indirektni prostni strel je za vodstvo Interja v drugi minuti pretvoril Lovre Čirjak. Prva grožnja strani Maribora, poizkus Dina Hotića v 8. minuti. Tudi v 17. minuti je bil pri strelu Dino Hotić. Najboljše obdobje Maribora v prvem polčasu od 20 do 30. minute, kar nekaj nevarnih akcij. Najprej Ahmedi iz prostega strela v 25. minuti našel Šulerja, žoga v naročju gostujočega vratarja. Naslednji poizkus podaja Kapke Ahmediju le minuto zatem, toda ni se išlo za zaključni strel. Potem pa v 27. minuti najprej lepa podaja Vilerja na glavo Zahoviću, obramba gostujočega vratarja in v nadaljevanju akcije poškodba Mešanovića pa še strel Kapke. Jasmin Mešanović je moral zapustiti igro s pregledom noge v bolnišnici. Podobno se je pripetilo tudi Valonu Ahmediju, ob koncu prvega polčasa tudi on je zapustil igro zaradi poškodbe ramena in tudi on je končal na pregledu v bolnišnici. To je v današnjem času zelo redko, da ima nasprotnik tak odnos do tekmeca. To pomeni popolnoma nespoštljiv od samega začetka in to se je preneslo z njihove klopi. Odnos tak, da si ga definitivno več ne želim imeti kot tekmec in to se je pokazalo potem tudi na igrišču, ko hočeš igrati normalno, moško ja, vendar ne na tak način, to pa je nedopustno. Za ključni strel prvega polčasa pa strel Dina Hotića v 46. minuti. V drugem polčasu spremembe celotne enajsterice ob Markusu Tavaresu in pa Martinu Kramariču, ki sta vstopila na mesto poškodovanih Mešanovića in pa Ahmedija, je Darko Milanič drugi polčas začel s povsem novo enajsterico še dodatnih 9 svežih nogometašev. Danes sem planiral z fanti, kateri so nastopali v drugem polčasu, smo zjutraj močno trenirali, da bi imeli pravo dozo treninga za ta teden. Planirani so bili te, kateri so štartali, imeti večjo minutažo, kar ne rabi, vendar sem se o polčasu odločil za spremembo, ker to je bilo res zelo, zelo nevarno, da bi ostali mogoče še brez kašnega. In na prvi poizkus Grega Bajdeta v 49. minuti. Le 2 minuti kasneje je poizkusil Blaž Vrhovec. Potem si je lepo priložnost za strel priigral tudi Žan Celar. No, le nekaj minut zatem pa povišanje vodstva Hrvatov. Nepazljivost v mariborski obrambi, padel je Postojnski in 11 metrov, ko je Spanenko atraktivno zaključil Mazalović. Potem se je do konca tekme nadaljevalo z obleganjem vrat Interja, najprej poizkus Kramariča z levico močno v prečko, potem Tavares v vratnico po podaji Kolmaniča. Tudi tokrat je bil v vlogi asistenta mladi bočni branilec Žan Kolmanič, kapetan pa z glavo za 1-2. Kljub še nekaj poizkusom, enkrat Tavares iz prostega strela v 88. minuti in zaključen poizkus z glavo se je končalo pri porazu 1-2. Ostaja pa ugotovitev o dobri igri v polju, kljub številnim spremembam, tudi žal zaradi poškodb.
Po koncu te tekme, po vrnitvi iz Bakovca, se bo potem v Ljudskem vrtu začela zaključna faza priprav na prvo evropsko tekmo. Fante so do sedaj pokazali res veliko dobrega na dosedanjih tekmah. Ta današnji dan moramo čim prej pozabiti oziroma upati, da te poškodbe ne bojo hujše narave in potem začeti z novim tednom res delati s tako vnemo kot do sedaj.